pa sem, že bežim, že bežim. Doma si v brlogu, nikamor ti ni treba zbežati. Oh, se res, nikjer nobene nevarnosti. Niti lisic, niti volkov, niti jastrebov, niti turistov. Vstani, vstani, zajček, na travico zeleno boš šel. Pasti, pasti se bo treba. Mama, oh, mama, si prinesla kakšen korenčok? Ni korenčka. Pa kakšno repo, malo repo, vsaj kakšno vijoličasto. Vso repo so ljudje pobrali in jo skisali za zimo. Kaj pa so naredili zeljem? Prav isto. Pa menda ne boš rekla, da greva zdaj glodat mlada drevesa? Seveda greva glodat mlada drevesa. Ampak to se ne smeš, škoda bo velika. Seveda bo, ampak tudi zajci moramo živeti. Sanjalo se mi je, da je bilo poletje in sem šel skakat po deteli. Naše deteljice same štiri peresne. Zajček moj, zdaj ni čas za sanje. Resničnost je kruta, vzeti morava pod počapice in se je poiskati nekaj za pod zob. Mama, ne bodi v skrbi, podskočiva rajo samo postrežno trgovino. Joj, zajček moj, samo tega ne, samo tega ne. Zakaj ne, mama? Misliš, da bom vse življenje gledal v planinsko travo? Seveda je trda, je pa zdrava. V mesto grem, nasvidenje. Ustrezi si sam, seveda si bom. Dobar dan, dobar dan. Kdo pa si ti? Poleta sem, kupiš me, vodo zavreš, streseš me vanjo, 3 minute pa že imaš lepo rumeno poleto. Lepo rumena si praviš? Zelo lepo rumena. Si mogoče marjetica? Nisem marjetica. Si trobentica? Nisem trobentica, polenta sem. Gotovo nisi zdrava za trobent. Zdrava sem vedno in za vsakogar. Tudi za zajčke? Tudi. Tudi za lisice? Tudi. O, če si pa zdrava za lisice, pa gotovo nisi zdrava za zajče. Ne bom te kupil, ne bom. Oho, saj to je repa. Prav vidiš, mladi mož. Repa sem, lepo skuhana, lepo v kozarcu. Vidim, vidim, zdelali so te. Zakaj pa nisi trda, okrogla in surova? Kaj? Še surova naj bo. In da nisem tu zaradi svin in zajcev. Ko čakam na ljudi, na odrasle in otroke. Zakaj? Jaz sem zajček. Rad imam repo, da je repa lepo trda, lepo surova in lepo vijoličasta. Pa kaj bi se rad? Tudi jaz bi kaj rada, pa kaj moram? Kako ne bom vedno lepo kisla in prijetnega okusa, če nisem zaprta v steklen kozarec? Kaj? Kisla si? Ne maram kisla repe. Rad imam sladko repo. Nekateri res ne vedo, kaj hočejo. Lep kupec si, prav lep. Najprej me razburiš. Mislim si repa. Si zveš kaj po meni? Zdaj pa vidim, da se naučuješ iz mene. Kar gospodi, pa glodaj mi drevesa. Hvala lepa za prijazen na svet. V misli, draga repa, kaj sem videla danes. Zajček je priskakljal vse med police. Ja, mene je vprašal, zakaj ne izgledam bolj sveže in bolj vijoličasto. Mene pa sploh ni vprašal, ali sem iz koruze ali ne. Samo to ga je zanimalo, če nisem morda kakšna rožica. Te vprašal, a si zdrava za zobe? Ja, to me vprašal. Vprašal me je, če sem zdrava za zobe. Zakaj te ne vprašal kakšnega bombona ali pudinga? Res ne ve. Joj, koliko lepih zavitkov, koliko vrečk in koliko kozarcev. Bi hotel kaj sladkega? Ja, korenčak. O, ne, ne, korenčka ni tukaj. Kje pa je? Nekje druge, mogoče v hladilniku. Kje pa je hladilnik? Naj skočim v hladilnik pogledat. Rajši ne, rajši ne. Zakaj pa ne? Da ne bomo imeli še zajca v hladilniku. Kako pa to, da si sladek? Ker sem bombon. Sladka je deteljica. Ampak mi bomboni smo še bolj. Pa rasteš na travniku ali ob robu gozda? Nikjer ne rastem, naredijo me. Me zavijo papir in zaprejo vrečko. Saj potem se posušiš? Ne, ne, vedno sem sočen in dolge mesece ostanem v porajavu. Ohranim lep vides in bistr pogled na svet. Pa si dober za zobe? Kje pa, kjer vidim dupno zvrha. Vrtam še eno, kjer vidim, da se zoba drži v mazanija, se prilepim. Ha, še sam. Sladek sem, ampak ne varam. Jaz se bojim za svoje zobke, že tako vedno padem na nje, kot rečem čez zdaran in staran. Zajček, mali zajček, tega posebno postrežni, z
zafrkava, nagaja in neumnosti sprašuje. Veva, dobro veva. Samo dela se, da je cenjeni kupec, v resnici pač ni živega, kakor gozdne žival. Ni mi bilo všeč, da sem zaprta v steklen kozarec, ampak meni je tu notri tako zelo všeč. Ni mi všeč, da nisem cvetlica. Ja kaj misli, vse življenje jesti samo travo? Ja kaj misli, da je trava vse na svetu? Sladkarije mu niso všeč. Zakaj so povšeč otrokom? Otroci dan na dan ležejo bombone, padem jih iz ust, pa jih spet pobirajo in spravljajo nazaj v usta. Oh, ne primerjajte hudobnega zajca z otroki. Otroci so vendar vse kaj drugega. Ja, otroci so tako dobri in tako lepo poželečni. Otroci kar stokajo od veselja, kar stokajo, ko zagledajo bombon. Ja, zajci so za gost in za natravnike. Ja, zajci niso za trgovino. Ker so zbirčni, ker se zmeraj bojo za svoje zobe. Ja, kaj pa bojo te zobki, ko pa jih ne mislijo kvariti z bomboni? Mama zajkla! Zajček cop-cop, zajček cop-cop, si se ne vrnil. Kako lepo, kje si pa kaj hodil? Pa čel sem v borovnico. Tako sem se bala, da se boš izgubil med tistimi hišami. Počal sem samo postrežno trgovino. Pa menda nisi hotel nakupovati? Ja, nakupoval sem, mama, nakupoval sem. Ti si kupil kakšen bombon? Ne, nobenega bombona sem kupil. Niti čokoladnega? Niti čokoladnega, niti marmeladnega, niti iz pene, niti iz kreme. Vidim, da si pravi zajec. Bojiš se vsega, česar ne poznaš. Ti si kupil kaj korenja ali kaj repe? Korenje je zmrzino, trdo kot led. Treba ga je vreči v lonec in vodo zavreti. Repa pa je surova in iz steklenega kozarca ne gleda. Nič ni lepo vijoličasta, pač pa narezana, kar se le da. Svarila sem te, dragi zajček. Ljudje so takšni. Iz ene najbolj enostavne stvari naredijo tako neznansko čutnega. Videl sem poleto, ki jo skuhaš v 3 minutah. Videl sem krompir v kosmičih in videl sem makarone. Videl sem puding in videl sem sladoled. Ene jedi čisto vroče, druge spet čisto mrzle. Kaj si si pa kupil, zajček? Nekaj si si pa mandale kupil. Kupil sem si zobno krtačko in zobno pasto. Zakaj pa to? Da si bom čistil zobe. Zjutraj in začer. Ampak tu pri meni boš blodil le mlada drevesa in ljubljal planinsko travo. Telice boš dobil le tu in tam. Tu ne boš potreboval zobne krtačke. Rad imam zobke bele in čiste. Ampak zobne krtačke potrebujo le otroci, ker ves dan grizljajo žvečine gumije. Ti pa nisi tak. Kakšen pa sem, mama? Ti si pravi zajec. Skačeš sem, skačeš tja. Ker pa ves dan tekaš na okrog, si pa tudi zdrav. Šla sem na sprehod, pa sem našla zeljno tlit. Daj si ga pod glavo, pa boš sanjal zdrave sanje. Takoj, mama, že spim. Zapoj mu pesmico o zajčku, ampak čisto potihne. Zajček dolgoušček, bel imaš kožušček, dolge uhlje, ostre zobke, smrček črne pasiv. S kravico štanuješ, zajčkom poskakuješ, ti pogludaš in korenje, deteljico in krompir. Vsakemu uideš, meni zmeraj prideš, prst povuhaš, ga obližeš, potlej pa vesil zbežiš. Thank you.
bilo. Kako smo otroci? Smo bili kaj pridni to leto? Ali ste nagajali? Ali vi mogoče veste, kje jaz živim? Na Severnem polu. Bravo. Kdo pa meni pomaga? Kdo? Pački, bravo. Pa kdo še pomaga? Jelenčki. Jelenčki Rudolf. Pravi, poznate kakšno pesmico? Ja. Bi jo zapeli? Ja. No pa dajmo. Evo niče. Ivo. Božičiče. Kjero bomo zapeli? Jelenčki Rudolf. Poznate zima, zima bela? Ja, ne, gorda. Bomo zapeli? Kako gre? Zima, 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 je zima. Imate radi bombone? Ja! Kaj pa kumarače? Ja! Res? Ja! Boste prišli k meni? Ja! Eden pa po eden. Thank you.